Ob letošnjem svetovnem dnevu srca z geslom Srcem za vsako srce smo se v podružnici Društva za zdravo srce in ožilje na Severno-Primorskem umislili srečanje vseh sorodnih društev v Sloveniji na Lokvah nad Novo Gorico, dobrih 950 metrov visoko na prečudoviti Trnovski planoti. Udeležence je najprej pozdravil predsednik novogoriške podružnice dr. Herbert Berenhardt, dr. Cvetka Melihan Bartolič pa je predstavila kraj, običaje in navade teh skromnih, a žilavih ljudi, ki so med vojno zrli v plamene svojih domačij. Naselje Lokve ležijo v dolini, obdani z gozdom, na nadmorski višini 965 metrov, na severozahodnem delu Trnovske planote. Kraj je le 20 kilometrov oddaljen od Nove Gorice, poti pa se odpirajo tudi proti Ajdovščini in Idriji ter Čepovanu in mostu na Soči. Lokve z okolico ležijo na kraškem svetu, zato tu ni izvirov in tekočih voda. V preteklosti pa je bilo tukaj precej stoječih voda, tako imenovanih kalov ali lokev, ki so nastale zaradi nepropustne ilovice in so jih prvotni prebivalci, pastirji, uporabljali za napajanje živine. Udeleženci so se nato podali na krajši in daljši pohod po planoti. Tisti bolj športnega duha pa so se pomerili v multigolfu. Izredno zanimiv je bil ogled Škafarskega muzeja, ki obuja spomine na čase, ko so si lokvarji v dneh, še zlasti po zimi, ko niso mogli na delo v gozd zaslužiti kak kovanec, izdelovali lesene pribore, škafe, brente in pinje za izdelavo masla. V spretnosti izdelave škafa se je preizkusil tudi dr. Matija Cevc, predsednik Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije. Popoldanski čas smo preživeli na Trnovem nad Novo Gorico. Kraj je znan po velikem spomeniku iz narodno-osvobodilne borbe. Nahaja se ob vznožju hriba Kobilnik, na katerem je tudi grobnica padlim. Se pravi, v naselju Trnovo, ki leži na robu Trnovske planote, je spomenik posvečen 253 padlim borcem 9. korpusa in ostalim padlim žrtvam fašizma na Goriškem. Zgrajen je bil v dveh fazah. V prvi je bil na 813 metrov visokem Kobilniku na Trnovem, to je tukaj, kjer smo sedaj mi, kjer je bil med napadom na enoto 10. mas, se pravi italijanska fašistična enota, ki se je ob kapitulaciji Italije ni predala zaveznikom, osvojen prvi bunker in je bil konec 60. let prejšnjega stoletja postavljena grobnica 247 padlim borcem 9. korpusa.
Lep dober dan na Trnovem. Mene je doletela čast, da vas pozdravim v imenu Društva žena in deklet Trnovo. Mi smo tiste, ki smo za vas spekle kruh in kasneje za ob kavi vas čaka še pecivo, ki smo ga tudi same pripravljali. Kot ste verjetno že opazili, nas ni veliko danes tukaj, ampak tiste, ki smo ta prave. V svoji sredini bi seveda rada izrekla dobrodošlico prav vsem, še posebej pa predsedniku vašega društva, ki ga vabim, da se mi pridruži. Gospod Bernhard, spet ste na vrsti. Tukaj senca je bolj lepo, ja. To se pravi, v imenu našega društva ena drobna pozornost, ročno delo, ta vam bo vedno cvetela. Torej, najlepša hvala. Kot je na naših steklenicah napisano in kot je tudi moto letošnjega dneva srca, iz srca za srce. In jaz to tudi sprejemam tako, iz srca za srce. Najlepša hvala. Upam, da vam bo na Trnovem lepo, da se boste lepo imeli, predvsem pa, da se bomo lepo podružili, kakšno zaplesali in seveda tudi kakšno rekli. Kaj naj vam položim na srce v tem čudnem času? Rekli boste, naj povem nekaj vzpodbudnega, nekaj, kar se vas bo dotaknilo in nam dalo upanja na boljši jutri. Če je tako, bom ponovil nekaj življenjskih resnic. Za vsakim dežjem posije sonce, dobra beseda vedno dobro mesto najde. Če sedaj pomagam pomoči potrebnim, je bom deležen tudi sam, ko jo bom potreboval. Premalo se zavedamo, da smo vsi odvisni drug od drugega in da črpamo energijo iz druženja. Združevanje ljudi, kot je društvo, kot je naše društvo, omogoča uresničitev pozitivnih odnosov, pozitivne energije, ki je tako rabimo v sedanjem času. In zakaj jo rabimo? Zato, ker smo obremenjeni, vsi. Obremenjuje nas stresno življenje, naše razvade, nezdrava prehrana, nezdravo okolje in aktivnost. Vse je vzročno povezano in vodi v okvaro organov. Funkcija le-teh se neopazno in počasi, vendar nepovratno slabša. Za Slovenijo nekateri statistični podatki kažejo, da ima najmanj polovica ljudi vsaj začetne spremembe oziroma začetno bolezen srca. Nažalost pa se mnogim od njih niti ne sanja, da je z njihovim kardiovaskularnim sistemom nekaj narobe. Toda večina srčno-žilnih obolenj ni kar danih, ni prirojenih. Nažalost so pridobljene. Pridobimo si jih z nezdravim načinom življenja in slabimi navadami. Zato si lahko s pravilnim pristopom tudi sami pomagamo in preprečimo nastanek ali vsaj napredovanje omenjenih bolezni, ter si tako tudi podaljšamo življenje. Zdaj pa na temo gibanja. Malo se zasanjajmo v skrivnost našega življenja. Spočeti smo bili od svojih staršev. Za spočetje so starša porabila nekaj prijetnega gibanja, porabila nekaj kilokalorij, če se tehnično izrazim. Enako smo bili več ali manj uspešni tudi sami. Zdaj pa novorojenček, ki priveka na svet. Brca na vse strani, je telesno aktiven. Spomnite se,
kako ste vodili svoje otroke, ko so bili še nerodni in so se komaj postavljali na noge. In kako ste bili srečni, ko so samostojno shodili in potem so počasi vozili kolo, vladali kolo, pa potem plavanje in smučanje in tako naprej. Kaj torej vodi človeka v njegovem razvoju? Vodi ga gibanje. Zadostna telesna aktivnost, v zdravem okolju, kot je tole, v neokrnjeni naravi in ob zdravi prehrani. Kaj pa je zadostna telesna aktivnost? Me boste tako vprašali. Kot osnovo lahko vzamemo hojo ali tek v časovnem intervalu 30 do 40 minut in intenziteta naj bo pa taka, da se spotimo. In to vsak drugi, tretji dan v tednu. Vse, kar je več, je dobrodošlo, če je to v razumnih in strokovno priporočenih mejah. Tako, to je vse, kar je za začetek treba vedeti. Vse ostalo pa boste dali vi med druženjem. Še enkrat prisrčen pozdrav in dobrodošli. Sedaj, pa če dovolite, bi povabil še predsednika Slovenskega društva za zdravje srca in ožilja, dr. Matija Cevca. K besedi. Izvoli. Res ne vem, kaj je tega treba bilo, ne? Ampak seveda vas tudi jaz pozdravljam. Vse, kar je treba vedeti in česar se je treba držati, je že povedal vaš predsednik. Jaz bi mogoče dodal samo še en ščepec. Da seveda, poleg tega, da človeka opredeljuje gibanje in hrana, druga izredno pomembna stvar, ki ga opredeljuje, pa tudi druženje. In tukaj mislim, da je društvo vaše naredilo danes izredno pomemben korak naprej, za katerega sem že prej organizatorki rekel, upam, da je tradicionalno prvo srečanje. Zaradi tega, ker se je združil pravzaprav vzhod in zahod Slovenije v ekstremno prijetnem vzdušju. Čas kar beži in kaj ne še rečem, fajn se majte. Lepo je sredi sončnih dni, tam poletnih dni, ko polja so pogrnjena, z njih odmeva smeh in zlate bliske do zori, da zvej se nasmeje. Sončna barva kličejo, ko poletijo, radi bavijo, nas dobri ljudje. Sončna barva kličejo, ko poletijo, radi bavijo, nas dobri ljudje.
plese in skri, naš princ pa se smeji. Sončna voda kličejo, konci razdajajo, vabijo nas novi ljudje, ljudje. Sončna voda kličejo, konci razdajajo, vabijo nas novi ljudje.